Vedno se mi je kar težko vprašanje, kaj si želimo od Evropske unije, zaradi tega, ker je seznam zelo dolg. Ja, jaz si želim Evrope, kjer so človekove pravice na prvem mestu. Da bi se res spodbujalo mobilnost mladih. Za prihodnost Evropske unije bi si predvsem želel, da se izkopljamo iz te eksistenčne krize. Nekak Evrope, ki temelji na treh temeljih, to bi bile demokracija, človekove pravice in pa vladavina prava. In želim si pač živeti v Evropi, ki to spoštuje, ki se ji to zdi vrednota in ki dela v smeri, da se te stvari uresničujejo. Hkrati pa si želim Evrope, ki bo trajnostno naravnana, se pravi skrb za okolje, zmanjšanje izpustov CO2 in vse stvari, ki sodijo k trajnostnemu razvoju. Glede na to, da smo mladi glas razvoja, si želim, da bi bili bolj poslušani, da bi nas bolj vključevali v odločevalske procese. Da med državami članicami, nad nacionalnim nivojem in skupaj z državljankami in državljani Evropske unije najdemo tiste skupne moči, tisto, kar nas povezuje in Evropo popeljemo naprej. V Evropske uniji ali pa v Evropi govorimo kot o stari celini. Ne? Jaz bi si želela, da bi sprejeli ukrepe, zakone, karkoli, kar bi Evropsko unijo naredilo mlado, agilno, še naprej perspektivno, ambiciozno, ne? Ker se mi dozdeva, bolj ko spremljam mednarodne odnose, da Evropska unija na nek način izgublja moč v svetovnem merilu. Ne? Jaz pa si jo želim videti na čelu, na prvem sedežu avtomobilov.